Takole, no, in da bomo malo bolje razumeli, kaj je tisto zares novo na področju kvantnih tehnologij v zadnjem desetletju, je najbolje, da se morda vrnemo nekoliko v preteklost. No, recimo, gremo kakšnih 50, 60, 70 let nazaj, recimo 50. leta, to je obdobje, ko je kvantna mehanika kot fizikalna teorija bila že močno razvita. Kvantna mehanika se je začela v začetku 20. stoletja, takrat je najprej Planck nekak postavil temelje, ko je skušal razumeti, kako nastane sevanje črnega telesa. Potem Einstein je odigral pomembno vlogo okoli leta 1905, ko je uvedel koncept fotona kot nekak kvantiziranega delca svetlobe. Potem se je razvila tudi bolj matematična teorija kvantne mehanike, kjer je igral pomembno vlogo recimo Schrödinger, ta znamenita Schrödingerova enačba je bila izpeljana leta 26. No, potem pa so se pojavljala razna konceptualna vprašanja, ki so močno begala ljudi. Predvsem je prišlo do razno raznih paradoksov, zaradi katerih so ljudje malo podvomili, da je kvantna mehanika sploh lahko pravilna teorija narave. No, in potem leta 50 Erwin Schrödinger piše nekaj takega. Ne? In sicer nekako on je prišel do zaključka, da morda nas ne smejo ti paradoksi preveč motiti, ker, ne, zdaj pa ga citiram, nikoli ne opravljamo poizkusov z enim samim elektronom ali atomom ali majhno molekulo. V miselnih eksperimentih včasih predpostavimo prav to, pa zato vedno znova pridemo do trapastih zaključkov. In potem malo kasneje. Zato je treba priznati, da ne moremo eksperimentirati s posameznimi delci nič bolj, kot lahko vzgajamo ihtiozavre v živalskih vrtovih. S tem je hotel poudariti, da v tistem času se je zdelo popolnoma nemogoče, da bi vzeli recimo en atom in bi potem nekako manipulirali in skušali delati razne trike s tem delcem. No, potem je pa menilo nekaj desetletij in se je zgodilo natanko to. Ne? In tam okoli 70-ih, 80-ih let so se eksperimentalne metode tako razvile. Ne? To pomeni, da so imeli tukaj boljše recimo elektronske naprave za kontrolo eksperimentov, dalo se je narediti boljši vakum, vmes so izumili laserje. No in nekako v tistem obdobju potem končno postalo mogoče delati nekaj, kar se predtem je zdelo popolnoma nemogoče. Ne? Torej, da so imeli posamezne kvantne sisteme, recimo posamezne atome, in da so se pri tem ohranjali njihove kvantne lastnosti. No, zdaj si bomo ogledali, kaj točno bi to lahko pomenilo. No, sicer to, kar je uspelo Vinelandu, za kar se je potem tudi prislužil Nobelovo nagrado leta 2012, je to, da mu je uspelo ujeti ione v tako imenovano ionsko past. Skratka, to je neka naprava, kjer imamo nekaj kovinskih elektrod, potem pa nam s pomočjo laserja uspe nekako upočastiti atome, ki sicer hitro begajo, oziroma to so ionizirani atomi, ne, zato se tem reče ionska past. No, potem pa z nekim ravno preoblikovanim električnim poljem nam uspe te ione ujeti v nekakšno verigo. Ne. In jih lahko potem tudi slikamo s tem, da povzročamo fluorescenco. In takole imamo recimo tukaj verigo osmih atomov oziroma ionov. Če jih malo več, se ponavlja ta linearnost podrejen, dobimo razne cik-cak verige, ampak še vedno lahko te ione preprosto vidimo. No in kar je pomembno, da je to, da so potem ti atomi tako ločeni v prostoru, da lahko posamezne tudi nekako naslavljamo, recimo z laserskim žarkom. Torej, znamo prav posvetiti na posamezni ion ali pa lahko ustvarjamo tudi motnje z elektromagnetnimi pulzi. In ena izmed stvari, ki jih lahko na ta način dosežemo, je, da posamezen atom vzbudimo iz njegovega osnovnega stanja, recimo v prvo vzbojeno stanje. Ne? Torej, atom bo absorbiral foton, torej delec elektromagnetnega polja, in bo pač prišlo do kvantnega skoka v eno drugo stanje. Lahko pa tudi stimuliramo prehode v obratni smeri, torej nekako, da že spet ustvarimo neko valovanje, ki bo na zelo hiter način povzročilo, da ta atom pride nazaj v osnovno stanje in bo potem oddan še en dodaten foton.
Pomembno je pa to, da imamo zdaj upravka s sistemom, ki ima dva možna nivoja, torej dve stanji in med njima očitno ne, lahko preklapljamo. No, in ko imamo take sisteme z dvema nivojema, vedno pomislimo nekak na binarne sisteme, ne, nekak na spravljanje informacije v nekakšnih bitih, ki imajo dve možni vrednosti. No, in nekak, nekaj kasneje so po ljudje ugotovili tudi, da da nekako informacija, ki so jo dolga leta obravnavala kot nekaj zelo abstraktnega, da je vedno v resnici povezana z svojim fizičnim zapisom. Torej, medtem, ko so dolga leta debatirali o bitih kot neki matematični enoti, so nekako fiziki začeli ugotavljati, da v bistvu je treba vedno imeti v mislih tudi, kako bo ta bit na koncu spravljen. No in če je ta bit spravljen v nekem klasičnem sistemu, pa je to lahko neko klecno stikalo, ki je absolutno klasično, ali pa nek zelo majhen tranzistor v najnovejših Intelovih čipih, ko je velik 10 nanometrov, ampak še vedno za svoje delovanje temelji na nekih klasičnih pojavih. In potem se je pojavilo vprašanje, zdaj pa, a so te stvari kaj drugačne, če pa informacije spravimo v kvantnem sistemu? In odgovor je, ja, stvari so zelo drugačne in sicer tista nova stvar je tako imenovana superpozicija stanj. Torej, kvantni mehaniki je možno to, da če imamo dve možni stanji, je potem dovoljeno stane tudi poljubna kombinacija teh dveh stanj. Torej, recimo, to malo bolj matematično bi zapisali s to formulo, kjer sta alfa in beta zdaj dve skoraj poljubni konstanti, ki sta torej, neki kompleksni števili in te dve nam povesta, s kakšno vrednost je sistem v enem ali drugem stanju. V resnici pa prava izjava je, ne, da je nekak sistem v obeh stanjih nekako hkrati, torej v superpoziciji. No, skaže se, da te vrednosti nista popolnoma poljubni, ampak je nabor možnih vrednosti nekak takšen, da lahko potem vsa možna stanja opišemo nekak s površino neke krogle, ki rečemo Blochova sfera in potem dva prosta parametra imate podobno vlogo kot geografska dolžina in širina. No, ampak zanimiva stvar je, da kljub temu, da je zdaj lahko kvantno stanje poljubna točka na tej krogli, ko pravimo meritev, bo stanje, torej rezultat vedno lahko le ničla ali pa enica. No in to pomeni, da recimo, da naredimo kvantno stanje, ki ima 50% verjetnosti, da je ničla ali pa enka, torej da smo nekje na ekvatorju in da zdaj upravimo meritev. No in kvantna mehanika nam pove, da bomo dobili rezultat ničla ali pa ena z verjetnostjo 50% in točno 50%. No in to je že podlaga ene izmed možnih kvantnih naprav, torej tako imenovanega kvantnega generatorja na ključnih števil, to je neka škatlica, ki se da kupiti, na računalnike jo priklopite preko USB priključka. No in kaj vam ta stvar omogoča, je, da dobivate naključna števila, ki so garantirano naključna. No in recimo, kdo kupuje take stvari, ne, zanimivo, na prvem mestu so omenili loterije in igralnice. Ne. Skratka, loterije, tam je zelo pomembno, da pač gamblerji nekako zaupajo sistemu, ne, da sicer nekako vsak razume, ne, da bo v glavnem večino časa denar izgubljal, ampak vsem pa hoče, da je nekako to izgubljanje pošteno, torej da so vedno enake možnosti, da izgubiš, ne, da ni sistem preveč prirejen. Ne. No, recimo, drug izdelek tega istega podjetja je pa naprava, ki pa omogoča izmenjavo ključev za varno komuniciranje. No, zanimivo, tle gre za dve napravi, ki sta v bistvu nekako še v tisti starejši generaciji kvantnih naprav, ki uporabljata samo to kvantno superpozicijo. In oboje seveda že na trgu. No, zdaj, zakaj je to kvantno komuniciranje pomembno? Izkaže se, da kvantna mehanika nam tudi omogoča razbijanje enega izmed najbolj uporabljenih sistemov za klasično varno komuniciranje preko interneta, ki temelji na tem, da če imate dve praštevili, jih je zelo enostavno pomnožiti med sabo, je pa če imate ta zmnožek, pa ga je zelo težko razcepiti na dve praštevili. No, kvantni računalniki pa ta obratni korak omogočajo z eksponentno pohitritvijo. No, recimo med drugim je Snowden razkril, da se s takšnimi stvarmi med drugim tudi agencija NSA, torej ameriška varnostna agencija, intenzivno ukvarja, je verjetno to nikogar ne bi smelo presenetati. No, zdaj pa vprašanje, ne, koliko daleč smo zares s temi stvarmi.
No in odgovor je, da v resnici kvantni procesori danes vsekakor že obstajajo in tle je en tak primer manjšega procesorja z majhnim številom gradnikov. Recimo, tle gre za en procesor, ki ga razvija skupina Google, kjer pač tu igra glavno vlogo John Martinis, pač znan raziskovalec na tem področju. Gre pa za nekakšne superprevodniške interferenčne naprave. No, pa probo to v par besedah malo razložiti. Nekaj pa moramo imeti zdaj 100 let nazaj v 10. leta, ko so prvič utekočinili heli in začeli raziskovati, kako se različni materiali obnašajo pri zelo nizkih temperaturah. Ne? In tu govorimo o temperaturah, ki so tam okoli minus 270 pod lediščem. No in ena izmed zelo najpričakovanih stvari, ki so takrat opazili, je, da nekatere kovine postanejo idealni prevodniki pri zelo nizkih temperaturah. Recimo živo srebro so hledili in nenadoma je uporno spadlo na tako majhne vrednosti, da jih praktično niso mogli izmeriti. No, nekaj kasneje so ugotovili, da ta superprevodnost je celo nekaj več kot idealna prevodnost in sicer superprevodniki svoje notranjosti tudi izrinejo magnetno polje. Ne? Torej, če si mislite, da ko je material še navadna kovina, grejo lahko silnice skozi notranjost, potem pa to ohladite in bojo te magnetne silnice izrinjene ven iz materiala. No, nekaj kasneje je potem Brian Josephson še eno stvar odkril pri superprevodnikih in sicer to, da če imate dva kosa superprevodnika, pa ločena z neko tanko izolatorsko plastjo, se lahko zgodi, da med njima teče električni tok, čeprav ni nobene razlike v napetosti. In temu danes rečemo supertok. No, to je on nekako odkril kot študent, ko je pač poslušal predavanja o teoriji superprevodnosti, ne, to je bilo nekaj takrat zelo novega, on je opravil nekaj računa in opazil, da ta supertok je v bistvu znaten, ne, kar močno teče. No, na začetku mu nekako niso verjeli, morda zato, ker je bil mlad, morda tudi zato, ker se je to tako čudno slišalo. No, nekaj let kasneje so pa potem to eksperimentalno potrdili in Josephson je potem zato prejel tudi Nobelovo nagrado. No, zdaj pa, če nadaljujemo s to idejo, pa zdaj dva kosa supervodnika sklenemo skupaj, pa tvorimo takšen obroček, se izkaže, da zaradi tistega majstnerovega efekta, ne, ker nekako superprovodniki ne marajo magnetnega polja v notranjosti, pa zaradi nekako tega kvantnega obnašanja superprovodnosti se skaže, da je magnetni pretok, torej število teh magnetnih silnic, ki gre lahko skozi lukno v superprovodniku, kvantizirano, kar pomeni, da je lahko teh silnic samo neko celoštevilsko število. No in posledica tega je, da če nekako zunanje polje ravno tako nastavite, da ta superprevodnik ne ve čisto dobro ali bi mal tok pognal v eni smeri, pa povečal ta magnetni pretok, da bo točno kvantiziran, ali pa mal zmanjšal, pa bo mogoče tale N za ena manjši. No, izkaže se, da te dve stani sta kvantni in lahko obstajajo tudi linearne superpozicije med njima. No, to je dosti hecno, ker ta obroček ni tako zelo majhen, je veliko večji kot atom, ampak hkrati so te tokovi nekako kvantno-mehanski in dejansko lahko tok teče hkrati v eno, pa hkrati v drugo smer, kakorkoli se nam to čudno zdi. No, to je v resnici begalo tudi fizike do kakšnih 10 let nazaj, ko so to nekako nedvoumno tudi dokazali. No in iz takšnih obročkov, ne, zdaj jih lahko sestavimo veliko na takšnem čipu, vsak takšen obroček je en kubit in načeloma jih imamo lahko kar veliko. No pa pogledamo zdaj, koliko informacije načeloma lahko spravimo tukaj. Recimo, da imamo 30 takšnih obročkov in načeloma so dovoljene vse možne superpozicije, kar pomeni, da imamo 2 na 30 potenco možnih stan, tu približno 10 na 9, torej milijarda. Zdaj pa z vsako izmed teh možnih stanj moramo opredeliti to vrednostno amplitudo, kot smo na začetku. Ne? Torej neko kompleksno število. Zdaj, če se ukvarjate kaj z računalništvom, veste, da v računalnikih ta kompleksna števila spravimo kot realni pa imaginarni del, pa vsako zapišemo v zapisu s plavajočo vejico, za kar rabimo po 8 bajtov. Kar pomeni, da na koncu, da spravimo informacijo za vse to skupaj, da eno samo stanje opišemo, rabimo 16 GB pomnilnika, kar je ravno to, kot imamo pomnilnika v sodobnih računalnikih. No, zdaj pa, če malo to dodajamo, ne, en kubit več, smo pri 32, pa recimo dopolnimo to vrstico, pa že rabimo 1 terabajt pomnilnika. Ne. No, zdaj, ne, za občutek lahko povem, da recimo na našem odseku imamo na voljo natanko dva računalnika, ki imata
tako veliko pomnilnika in sta tudi bila zelo draga. Ne. Skratka, to ni nekaj, kar je zelo dostopno in to samo zato, da bi spravili stanje takšnega 36-kubitnega sistema. No, zdaj v resnici, kaj znamo danes narediti, so računalniki, ki imajo že do nekaj tisoč kubitov, to je primer procesorja podjetja D-Wave, mislim, da trenutno jim uspe narediti do 4000 takšnih obročkov na enem kosu tega substrata. Edina ena težava je, in sicer, da te procesori tega podjetja niso popolnoma univerzalni. Torej, znajo izvajati v resnici en sam kvantni algoritem, ki se imenuje kvantno popuščanje, ki je v resnici neko reševanje minimizacijskega problema, kar je zanimivo recimo v logistiki, recimo kako obresti neka mesta v čim krajšem času. In bojo, da takšni procesori to naredijo še hitreje kot najboljši klasični računalniki. Zdaj pa, če bi pa hoteli imeti univerzalen kvantni računalnik, pa nekaj še vedno manjka, kar je nekako premalo prisotno v tej napravi in to je pa tako imenovana kvantna prepletenost. No, to je pa malo težje razložiti. Gre pa za kvantno stanje, pri katerem ne moramo opisati enega podsistema neodvisno od opisa ločenega podsistema in to velja celo, če sta ta dva dela te polovici sistema prostorsko ločeni. No, en tak primer je tako imenovano Bellova stanje, pač zdaj je malo bolj zapletena formula, pove pa nekako to, da gre za linearno superpozicijo dveh stanj in sicer prvo je takšno, da sta oba kubita v stanju nič, drugo stanje pa, da sta oba kubita v stanju ena. No, zdaj hecna stvar je pa v tem, da recimo, če bi en kubit imel recimo jaz tukaj v svojem laboratoriju, drugega bi pa poslal nekam daleč na drugo stran vesolja ali pa recimo na Luno, že to je dovolj daleč. No, kaže se, da če jaz pomerim svoj kubit, pa dobim ničlo, to pomeni, da vem zagotovost, da bo ob meritvi drugega rezultat ravno tako ničla. In to ne glede na to, kdaj bo ta druga meritev opravljena. To je lahko ali sočasno, ali pa celo pred mano. Ne? Recimo, da jaz še nisem zvedel, kaj je ta drugi merilec dobil, pa če jaz izmerim ničlo, potem vem, da ko bom prejel to informacijo, bo ta informacija gotovo enaka nič. No in to je nekako je zelo čudno. Te korelacije so močnejše kot v kateremkoli klasičnem stanju in recimo to je Einsteina globoko motel. On je tudi govoril o tem, da so v kvantni mehaniki neke interakcije nadaljavo, ki so se njemu zdele nekako strašljive. Ne. No in potem je bilo o tem veliko debat, dokler niso eksperimentalno leta 1972 pokazali, da kvantna mehanika je res takšna. Ne. In še vedno je bilo nekaj dvomljivcev, ki jih je to blazno motel, do kakšnih 5 let nazaj, ko so pa opravljali nekako dokončne teste, ki nekako dokončno kažejo, da kvantna prepletenost vsekakor obstaja. Skratka, cilj danes je, da nekako bi imeli računalnike, ki bi omogočali delo tudi z močno prepletenimi kubiti. Nedvomno bomo to v bližnji prihodnosti tudi imeli. No, mogoče pa zanimivo, zdaj počasi se mi čas že steka, da vseeno povem, kaj pa kvantni računalnik vendarle ni. Ne, včasih recimo slišimo, da ja, imamo težave z Moorovim zakonom, to se počasi ta povečevanje hitrosti zmanjšuje, ampak na čudega, se bomo imeli kvantne računalnike. No, ampak treba takoj povedati, da kvantni računalnik ni klasičen računalnik z zelo visokim taktom. Pač to tako ne deluje. Potem včasih slišimo izjavo, da kvantni računalnik preizkusi vse možnosti in poišče pravilno. Tudi to ni res. Ne. Moramo biti dozviti, da iz kvantnega računalnika pravo nek rezultat vam potegnemo. No, pa tudi treba povedati, da obstajajo problemi, za katere, ki bojo še vedno ostali težki. In sicer je takole, nekak, če je to krog, ki ga klasični računalniki zelo hitro rešijo, imamo potem malo večje območje, ki jih bojo potem lahko kvantni računalniki rešili. Potem pa obstaja cela kupica problemov, kjer bojo sicer kvantni računalniki močno nam pomagali. Ne? Recimo, zelo verjetno bojo omogočili neko kvadratno pohitritev, kar je super. Ne? To pomeni, da lahko v kvadratnem korenu časa s kvantnim računalnikom rešimo kakšne probleme. Pa če tiš čas s klasičnim računalnikom, recimo milijon sekund, ne? Kvantni računalnik pa to naredi v 1000 sekundah, se to vsekakor super sliši. Ampak vseeno pa obstajajo nekateri zelo težki problemi, ki se jih še vedno ne bo dalo optimalno rešiti, recimo igranje šaha je v tej družini. Čeprav že, kot veste, ne, tudi s klasičnim računalnikom lahko naprava, torej stroj, premaga človeka.
No, potem je še nekaj praktičnih problemov, ki jih bo treba rešiti. Tukaj gre za problem dekoherence, torej motenje z okolice. To je natanko tisto, kar kvari delovanje kvantnih računalnikov, ker nekako odpravlja to kvantno prepletenost, takšno kot bi jo želeli. No, to je še malo težje zaradi tega, ker je kvantni mehaniki v resnici težje informacijo nekako kopirati, da bi na ta način nekako dosegali neko podvojevanje, tako kot napake upravljamo v klasičnih računalnikih. Zato je zdaj ideja, da bi nekako imeli novo generacijo kvantnih računalnikov, ki bi temeljili na tem, da informacijo shranimo nekako nelokalno, na več mestih hkrati. Zdaj, v tem kontekstu govorimo o topoloških stanjih. Topologija je veja matematike, kjer se obravnava globalne lastnosti nekega objekta. Recimo nekdo, ki se ukvarja s topologijo, bi rekel, da šalca pa takšen svitek sta topološko enaka, ne, ker oba dva imata eno samo luknjo, skozi katero lahko nekako prst skozi otaknemo. Ne. Svitek tukaj, šalca pa tukaj. Ne. Nekako zdaj neke lokalne podrobnosti, koliko je, pač kakšne so te krivine na različnih mestih, to pa topologov ne zanima. In podobno obstajajo naprave, kjer je informacija nekako skrita ali pa spravljena nekako razsežno skozi celotno napravo. In zanimivo, da je zelo aktiven na tem področju Microsoft, ne, torej podjetje, ki je dalo že skozi več tehnoloških ciklov. Ne, kot veste, je njihov glaven posel na začetku so bili operacijski sistemi, potem so bili v ospredju bolj pisarniški paketi, pa mogoče operacijski sistem je že malo manj. De v zadnji dekadi je pa eden njihovih najpomembnejših virov dohodkov so oblačne storitve, pa jih morda operacijski sistemi niti več ne zanimajo toliko zelo. No, so pa vseeno imajo pogled nekako tudi v malo bolj daljno prihodnost. In sicer jih zanima, ne, kako bi zdaj naredili malo večje kvantne računalnike, nekako stavijo na to, da bi to šlo preko teh topoloških sistemov in tudi močno financirajo to. Hecno je to, da dva izmed največjih laboratorijev na tem področju, v tem Microsoft Quantum projektu, sta na Nizozemskem in na Danskem. In sicer oni nekako tvorijo nekakšne takšne žičke, kjer imate polprevodniški material pa superprevodnike in nekako mislijo, da se bo dal to nekako potem prepletati. Pa razvijajo tudi programsko opremo. Ne. Imate že jezik Q-Sharp, s katerim se bo dal morda čez kakšne 10 let kakšne podrutine kvantno napisati, pa potem to kombinirati morda z nekim drugim programskim paketom, ki je pa pisan v C-Sharpu, pa teče na klasičnih procesorjih. No in s tem se moj del počasi zaključuje. Nekak ideja o tem, da zdaj smo prišli do tega, da potrebujemo razvoj naprav, ki bodo temeljile na teh ključnih kvantno-mehanskih procesih, ki potekajo na ravni posameznih atomov, ali pa mogoče malo večjih objektov, kot so te superprevodni obročki, ampak gre za sisteme, ki so sami po sebi posamezni kvantni sistemi. In pojavi, ki bojo pri tem pomembni, so predvsem superpozicija stan in še bolj kvantna prepletenost. No in tudi smo videli, da prvi kvantni računalniki so že na voljo. Mislim, da so trenutni rekordi za te kvantne računalnike, ki imajo tudi pravo to kvantno prepletenost, tam nekje pri 50 ali 70 kubitih, tako da tam smo že blizu številke 100. Ampak vsekakor so tu še številni izzivi. Recimo, kle bo vsekakor izziv za bodoče uporabnike, programerje teh računalnikov, vse bo treba razviti nove algoritme. Izboljšati bo treba toleranco na motnje, morda ravno preko teh topoloških trikov, pa vsekakor bo treba miniaturizirati vse skupaj. Ne? Ker, ne, sicer ste videli, da to število, torej nekak zmogljivost kvantnih računalnikov zelo hitro narašča številom kubitov, ampak še vedno bomo na koncu verjetno rabili kvantne računalnike, ki bo imeli morda milijone ali pa milijarde kubitov. Ne? In, od tega smo še kar daleč. Tako da verjetno, če tako nekako čez palec ocenimo, smo verjetno tam nekje, kjer je bila polprevodniška industrija v tistem času, ko so morda izumeli tranzistore, pa začeli izdelovati prva integrirana vezja. Ne? Torej, to nekako 60-ta, 70-ta leta. Ne? Tako da pot bo še dolga. Tako da hvala za pozornost. Tako da nekaj vidim, da kakšnih vprašanj v četu ni bilo. Peter? Ja, mogoče lep pozdrav še z moje strani. Drži, da vprašanj še ni bilo, tako da upam, da se opogumite in zastavite potem nama tudi mogoče v nadaljevanju kakšno vprašanje.
Me pa tlele vsem kolega iz laboratorija, mlajši kolega, mlajši kolega, ima vprašanje za roka, namreč veliko se omenja, da je običajna enkripcija ogrožena. In zdaj, kaj točno, daj bomo imeli tak kvantni računalnik, da bomo lahko res to trdili? Ja, zdaj tako je. Ne? Zdaj obstaja seveda možnost, da kdo takšne računalnike razvija na skrivaj, ne? Pa tega niti ne bomo nekaj časa vedeli, bojo pa že na voljo. Ne? Druga stvar, ki jo treba imeti v mislih, je tudi to, da kakšne stvari, ki so nekako skrite zdaj, bi radi, bi se želeli, da bodo nekako tajne tudi čez nekaj desetletij. Ne? Skratka, tudi se ne želimo, da bi čez kakšnih 20 let te stvari razbili. Ne? Tako da v bistvu to pomeni, da bi v resnici mogli začeti uporabljati postopke, ki so nekako imuni na to, na napade s kvantnimi računalniki že danes, če želimo, da bojo naše tajnosti ostale tajne še mogoče kakšnih 50 let. Mogoče čez 50 let ne bo več toliko kdo, če bo kdo kakšne skrivne stvari izvedel. Ne? Zdaj pa... Ja, morda, Rok, si opazil, da se je pojavilo vendarle eno vprašanje in sicer Erika zanima, a je mogoče sploh kvantni računalnik dobro ime? Ja, jaz bi rekel, da ja. Ne? Vendarle gre za neke naprave, ki so Turingovi stroji in ne samo, da omogočajo vse to, kar omogočajo te klasični Turingovi stroji, torej skratka, kvantni računalnik lahko izvede vse možne algoritme, ki jih znajo tudi klasični, ampak ne nujno hiter. Ne? Otod ta moja opomba prej, da morda kvantni računalniki niso toliko zanimivi kot hitrejši klasični računalniki, prav gotovo to ne bodo. Omogočajo pa tudi izvajanje vseh možnih kvantnih algoritmov, ki pravzaprav šele zdaj nekako uganjamo, mislim, nekako razvijamo. Ne? Pa ena pomembna aplikacija v kvantnih naprav je pa gotovo tudi simulacija drugih kvantnih sistemov. Ne? Pa morda to vprašanje tudi malo nabeguje v to smer. Zdaj, pri kvantnih simulacijah, v katerih no, bo sicer Peter v nadaljevanju malo več povedal, gre pa za to, da s kvantnim računalnikom simulirate drugo kvantno napravo, ki jo s klasičnim računalnikom ne bi mogli. Ne? Pa je to prav tako izjemno, izjemno uporabno. Ne? Ampak pri tem ne gre toliko za računanje, ampak za nekak simuliranje obnašanja nekega drugega sistema, kar se bo dal s temi napravami delati veliko bolj učinkovito. Ja, no, toliko z moje strani za enkrat, tako da jaz bi zdaj besedo predal Petru. Samo trenutek, hvala za besedo. Če jaz bom poskušal zdaj v tem, recimo v 20 minutah, vam mečkam predstaviti, kaj so to hladni atomi, kako jih ustvarimo in potem v nadaljevanju tudi pokazati nekaj primerov, kako jih lahko uporabimo za nekatere kvantne tehnologije. Zdaj, resnici na ljubo, ne, zdaj nekako raziskave na tem področju ali pa razvoj teh metod traja že več kot 30 let, ampak šele v zadnjih, recimo, 5-10 letih smo prišli tako daleč, da znamo ohladiti in loviti ne samo, recimo, alkalijske atome, ampak tudi v tem, obstajajo že eksperimenti, kjer znajo ljudje loviti tudi molekule. Tako da je stvar je zelo, zelo zanimiva, ogromno laboratorijo na svetu se s tem ukvarja in tako le čist za občutek, vidite tukaj eno sliko, to je slika našega laboratorija. Če boste kdaj prišli na obisk, boste videli predvsem veliko laserjev, veliko optičnih elementov. Zdaj sam eksperiment se pa potem dogaja na eni izmed optičnih mis v zadju v vakumskih komorah in zato, da lahko to kontrolirate, ponovat običajno potrebujete tudi zelo velike elektronike in nekak krmilne elektronike. Zdaj, če grem kar, ključna stvar, ne, kako pridemo do hladnih atomov, nekak dva mehanizma oziroma dve metodi sta pomembni, da lahko dosežemo res nizke temperature. Tukaj govorimo o tem, da želimo plin, ki ima na začetku, ne vem, 300 stopinj Celzija, ohladiti na nekaj nanokelvinov. Se pravi, govorimo o nekih 12, 10, 11, 12 redih velikosti. In osnovna ideja je to, da če recimo štartamo, ne, v pečici imamo recimo ne vem, nek plin, v našem primeru v laboratoriju je to cezijev plin, potem skozi mehno odprtino ven leti
to je prikazano z oranžno pač puščico, ti atomski curek, ki je, kot rečeno, recimo, ne vem, v našem primeru pri 100 stopinjah Celzija. In potem ideja laserskega hlajenja je, da če potem posvetimo, če na ta curek posvetimo z nasprotne smeri, z laserskim žarkom, ki ima ravno ustrezno frekvenco, se pravi fotoni imajo ravno ustrezno energijo, se izkaže, da lahko ta atome v tem curku ustavljamo. Če pa atome ustavljamo, se pravi, če jim znižujemo hitrost, pa lahko hitro vidite, obstaja relacija med kinetično energijo in pa na drugi strani med termično energijo, se pravi, če recimo za faktor 100 zmanjšate hitrost plinu, torej temu curku, to pomeni, da ste znižali temperaturo za faktor 10.000. Se pravi, relacija je tako mv kvadrat polovic je nekako enako kt polovic. No, ampak mogoče sam, da vsem sem si drznal tale diagram še prikazati, že Rok je omenil nekako osnova vsega je dvonivojski sistem, tukaj vidite na začetku atom v osnovnem stanju in zdaj, če absorbira foton, skoči v vzbojeno stanje, ampak kar je bistveno, takrat foton preda svojo gibalno količino atomu, se pravi, ga mečkan ustavi. Potem seveda tukaj je prikazano, da se ta atom zdaj gible z malenko snižjo hitrostjo in čez nekaj časa se zgodi spontana emisija. Takrat se foton nekako, atom iz višjega stanja pade nazaj v osnovno stanje in takrat izseva foton. Ampak ključna stvar je to, da ta foton je izsevan v poljubni smeri. Torej v povprečju je gibalna količina tega izsevanega fotona enaka nič. In zdaj, če ta cikl ponovite, seveda tipično se v našem eksperimentu, ta cikl ponovi nekje recimo milijonkrat, na ta način ustavite atome. No, zdaj, ravno za to metodo laserskega hlajenja je leta 97 padla Nobelova nagrada in takole nekako je izgledal njihov prvi inštrument, kjer so v tako imenovani magnetooptični pasti lovili atome rubidija. Zdaj, če gremo korak naprej, z prejšnjo metodo se da doseči recimo temperature mikrokelvin, se pravi govorimo o milijoninki stopinje Celzija nad absolutno ničlo, ampak bolj zanimive stvari se pa zgodijo, če greste s temperaturo še nekoliko niže. In naslednji pomemben mehanizem je izparevanje v optični pasti. Lahko si ga predstavljate, kot da imate recimo čašo čaja in zdaj, če pihate zgorej na površini vroče delce in se potem preostanek sproti termalizira, bo v povprečju temperatura v čaši, se pravi te tekočine, v našem primeru se pač to, je to plin atomov, se bo ohladila. Zdaj, še ena pomembna stvar je, ne, pri zelo visokih temperaturah delci ne boste videli njihove valovne narave. Ne. Če izkaže se, da lahko delce obravnavamo kot delce, a po drugi strani lahko tudi kot valovanje. In šele, ko greste k nižji temperaturi, nekako pride na plano njihova valovna narava. Zdaj, pri nekih, recimo, temperaturah mikrokelvin se te njihove valovne funkcije še ne prekrivajo, ampak, ko pa pridete recimo v rang nanokelvinov, se pa izkaže, da celotna snov v bistvu postane ena sama valovna funkcija. In temu pojavu rečemo Bose-Einsteinova kondenzacija. In zato so te tri raziskovalci leta 2001 dobili Nobelovo nagrado, torej za prve uspešne eksperimente in prvo eksperimentalno realizacijo Bose-Einsteinovega kondenzata. In takole nekako tudi nekako slika, ki ponazarja to. To je še nad temperaturo prehoda v kondenzat, nekako vidite, to, kar vidite, je nekako normalen plin. Potem pa pri nižji temperaturi se pa pojavi v sredini ostra špica, ki nekako ponazarja to makroskopsko stanje. Zdaj, če vam kar pokažem še primer iz našega laboratorija, leta 2017 smo uspešno naredili prvi kondenzat Celzijevih atomov. In zdaj, v našem primeru smo naredili kar dva Bose-Einsteinova kondenzata, nekako ideja je bila, da mislili smo v tistem času takrat, da bomo nekako pozvali trke dveh Bose-Einsteinovih kondenzatov. In spet vidite podobno stvar. Pri visokih temperaturah, namreč tukaj, kar vidite, je s časom narašča, to je čas evaporacije in kar vidite najprej, je oblak relativno širok, kar vam nekako pove, da je v resnici temperatura visoka, potem pa, ko pa temperatura pade, se pa nenadoma zgodi fazni prehod v Bose-Einsteinov kondenzat. Zdaj, mečkam bolj za šalo kot za res, zakaj dva kondenzata, nekako smo idejo dobili v sagi Vojne zvezd. Zdaj, šalo na stran, ideja, da se da loviti atome tudi z svetlobo, torej z lasersko svetlobo, zato je bila spet podeljena Nobelova nagrada leta 18 Arturju Aškinu in sicer za optično pinceto. Zdaj, optična pinceta je sicer mečkam bolj poznana v svetu biologije, kjer lahko pač lovite celice, no, ampak tudi Aškin si je že v tistih prvih eksperimentih v bistvu imel idejo
loviti oblake atomov in kot bom v nadaljevanju pokazal, da se celo z optično pinceto loviti posamezne atome. No, gremo naprej. No, zdaj pa recimo taka, to zelo rad pač vprašam, ne, pač imate naloge narediti najboljšo uro na svetu. In zdaj seveda tam v 15. stoletju, ne, seveda ideja je bila preprosta, dajmo vzeti nihalo, recimo neko utež na vrvici, ampak hitro se izkaže, da taka ura ima v bistvu zelo, zelo, zelo nenatančna. Ne. Lahko se še kolikoli trute, napaka take ure bo ne, 15 minut na dan. Se pravi, vsak dan bo zaostajala ali pa prehitevala za 15 minut. In odgovor, ne, kako narediti najboljšo uro na svetu, se spet skriva v atomih. Namreč, če pogledamo recimo energijsko razliko med dvema fotonom, med dvema stanjema v atomu, je ta zelo dobro določena, dobro definirana in se izkaže, da če zdaj poskušate z atomi narediti uro, boste z lahkoto naredili identične senzorje, tudi miniaturizacija bo v končni fazi mogoča in taki senzori so, to velja nasploh za vse kvantne tehnologije, so zelo občutljivi na merjeno količino. In po drugi strani so tudi manj občutljivi na motnje. Ne? Namreč atom ne bo zdaj toliko čutil, ali bo zdaj vlaga zunaj različna, ali boste na različni nadmorski višini in tako naprej. Zdaj, kar je mogoče vredno poudariti, ne, da ravno ta prehod med dvema stanjem v osnovnim in prvim nekako vzbojenim stanjem v ceziju, ravno je definicija sekunde. Ne. No, zdaj, mogoče še hitr zgodovinski pregled, ta prosojnica se malo slabše vidi, ampak če štartamo nekje leta 1300, kot sem rekel, je bila natančnost ur približno 15 minut na dan, je bilo potem dost revolucionarno, recimo v 18. stoletju z raznimi malo bolj sofisticiranimi nihali, še bolj revolucionarno je bilo seveda kvarčna ura, kjer je noter neke vrste električni resonator in mislim, da je frekvenca tam prehoda, se pravi resonance, tam nekaj 10 kHz. In s takimi urami se že da dosežiti natančnost tam nekje sekunda na mesec. No, ampak pravi res pravi razcvet v smislu natančnosti pa potem dosežen ravno z atomi, z atomskimi urami, kasneje tudi z ohlajenimi atomskimi urami in danes najzmogljivejša ura je v bistvu ura z bozajnštanem kot z atom oziroma z hladnimi atomi ujetim v optično mrežo. In zdaj, če sam še dam to malo v številke, se pravi, če je Huygensovo nihalo imelo recimo natančnost 2×10 na minus četrto, torej kot sem prej rekel, to so minute na dan, in potem kvarčne ure recimo v 30-ih letih prejšnjega stoletja, ki so jih recimo uporabljali v Ameriškem inštitutu za standarde, ki so imeli recimo natančnost, to je nekje ustreza, mislim, da sekundi na 4 mesece. In če gremo naprej, potem cezijeva fontana, se pravi prav z hladnimi atomi, že neverjetna natančnost, 3×10 na minus 16 in pa ura, ki je trenutno v gradnji, v Amsterdamu in sicer prej nisem poudaril, da Huygens je bil nizozemc in zdaj se nekako zgodovina vrača in v Amsterdamu razvijajo ravno to prej omenjeno stroncijevo atomsko uro, kjer so pač atomi ujeti v mrežo in bo imela občutljivost 2×10 na minus 18. Pozor, ne, to pomeni, natančnost je ena sekunda v celotnem trajanju našega vesolja. Zdaj, zakaj to številko omenjam? V naslednjem slajdu si bom drzno mogoče sam nekaj enačbo uporabiti, no, ampak gre bolj za, kot boste hiter videli, bolj za dimenzijsko analizo, kot kaj druzga. In sicer gre za zelo naivno, zelo hitro izpeljavo tako imenovanega gravitacijskega rdečega premika iz splošne teorije relativnosti. In sicer, če imate foton s frekvenco ni, je njegova energija enaka Planckova konstanta krat pač frekvenca. In zdaj, če bo ta foton se oddaljil recimo od Zemlje, za recimo bo šel na višino h, se pravi se bo oddaljil za en meter, ni druge, kot da se njegova energija mora zmanjšati. Ne? In zmanjša se tako, da se mu nekoliko zmanjša frekvenca in temu rečemo rdeči premik. In če se zmanjša frekvenca, se mora povečati njegova valovna dolžina. Zdaj, rabimo še eno stvar, to sem že zapisal, energija fotona, to je tako imenovana Einstein-Planckova relacija, se pravi energija je enaka Planckova konstanta krat frekvenca fotona. In zdaj, če to enačimo z energijo delca, ne, to je najbolj znana enačba na svetu, Einsteinova enačba, je mc kvadrat, vidite, da lahko izraste nekako efektivno maso fotona. In leta 2019 je tudi spremenila definicija kilograma
In danes to je zdaj sicer samo v principu, ne, zdaj, kako se dejansko meri kilogram, to je zdaj mogoče bi bilo za to potrebno drugo predavanje, no, ampak v grobem en kilogram ustreza masi 10 na 40 cezijevih fotonov, se pravi z drugimi besedami. Če bi 10 na 40 cezijevih atomov absorbiralo foton, zato bi sicer potrebovali zelo veliko kocko cezijevih atomov, mislim, da je bila stranica celo 12 kilometrov, potem bi se masa masa vseh teh atomov, ki je vsak absorbiral ta foton, povečala za en kilogram. No, ampak, če uporabimo to zvezo in pogledamo, za koliko se zmanjša energija fotona, seveda to mora biti enako spremembi potencijalne energije, samo ustavite noter, da je masa h ni za c kvadrat in pridete do res zanimive številke, namreč, če se foton za en meter premakne, se mu njegova frekvenca spremeni za 10 na minus 16. In zdaj, zakaj sem sploh kazal to prosojnico? Ne, namreč, če je danes občutljivost atomske ure 10 na minus 18, to pomeni, da atomska ura čuti, lahko zazna premik enega centimetra v višini. In to se mi zdi, da je res, res fascinantno. No, zdaj, nekaj podobnega je tudi z interferometrijo in tukaj bom samo nekaj besed povedal o gravimetriji. In sicer, zdaj, običajni interferometri, seveda, jih delamo s svetlobo, potrebujemo, vse, kar potrebujete, recimo nek delilnik žarka, tega se ga razcepi in potem z dvema ogledaloma se ga potem spet nazaj združi in se opazuje interferenco na mestu, kjer se žarka srečata. In zdaj, če se je optična pot na eni strani rahlo, čist malo spremenila, boste to zaznali v premiku interferenčnih prog. Zdaj, približno na te osnovi deluje detektor gravitacijskih valov LIGO. Zdaj, podoben eksperiment pa lahko naredite tudi s snovnimi valovi. Se pravi, v tem primeru je to lahko recimo Bose-Einsteinov kondenzat. Zdaj, tukaj seveda nimate na voljo nekih ogledal pa to, ampak se da zelo podobne stvari narediti svetlobo. In zdaj, da jih ne dolgovezi, no, mogoče vsem ponazorim približno, kako deluje gravimeter, štartate z oblakom recimo Bose-Einsteinovega kondenzata, ga izstrelite navpično navzgor, potem pa mu ob nekem trenutku, ob času nič, delujete na njega z nekimi ustreznimi žarki in ga razcepte v dve stanje. Imenujemo stanje 1 in 2. In razlika je to, da stanju 2 dodate še neke gibalne količine, zato bo še to stanje 2 nekoliko hitrej navzgor. Potem pa ob nekem času T spet s primernim sunkom zamenjate vloge. To se da narediti, se pravi nekako se da zamenjati stanje 1 gre v stanje 2 in stanje 2 nazaj v 1, kar pomeni, da se boste ob času 2T spet te dva oblaka nazaj srečala in kar je res neverjetno, ne, in to so dejansko eksperimenti na Stanfordu in v Hanovru, izkaže se, da je občutljivo, se pravi, s kakšno natančnostjo lahko zmerite težnostni pospešek je 10 na minus 9. In zdaj ljudje vlagajo velike napore, kako se je to fazno razliko med tema dvema potema še ujačati, zdaj že hitro iz enačbe vidite, iz te prve enačbe, da dlje časa, ko se seveda to lahko izvaja, ne, bolj boste natančni. Dobro, grem kar naprej. Naslednja stvar, ki se jo da tudi delati z atomi, je tako imenovani kvantni spomin. In sicer predvsem za namene kvantnega interneta in kvantne komunikacije morate kdaj foton shraniti. In zdaj, seveda, hitro bi rekel, ja nič, lahko bi foton poslali v en atom, ta bo šel v neko vzbojeno stanje, ampak problem je v tem, da bo potem ta foton čez čas, pač potem ta foton čez čas nekako izseval, ampak ga bo izseval v neki poljubni smeri in tudi ne boste imeli kontrolo kdaj. Zdaj pa izkaže se, da če pa zdaj ta oblak atomov, to so lahko vroči atomi ali pa tudi hladni atomi ali tudi Bose-Einsteinov kondenzat, če ga ustrezno pripravite, se izkaže, da se bo ta foton nekako absorbiral v neko kolektivno stanje vseh teh atomov, in če boste čez čas potem spet posvetili žarkom, ga boste ravno v tistem trenutku potem izsevali in še več izsevali, ga boste ravno v smeri, kot da bi nadaljeval pot, iz katere je prišel. In zdaj tukaj je en primer, čist mislim, da sveža meritev z tega leta. Z modro je nekako prikazan referenčni foton, ki sploh ni šel čez celico. Zdaj, če imate stalno prižgan pač ta kontrolni žarek, recimo, kot je tukaj ponazoren, kot Wright ali Reed, se izkaže, da se, čeprav, če ga nič ne prižigate in ugašate, se izkaže, da dobite tako imenovano slow light, upočasnjeno svetlobo. Se pravi, že tukaj vidite nekaj zamika, ampak to seveda ni toliko zanimivo. Vi bi lahko zakasnili foton tudi tako, da ga daste v optično vlakno, ki je dovolj dolgo in bo tudi
nekako zakasnjeno, lahko tudi mikrosekunde ali več. No, ampak bolj zanimiv eksperiment je, kjer se pa dejansko igrate z pulzoma v right in read in lahko izsevate foton z dosti veliko verjetnostjo, imač govor je tukaj o posameznih fotonih in v tem eksperimentu z verjetnostjo 70% ga lahko izsevajo recimo 3-4 mikrosekunde kasneje. Dobro, skočim še na eno področje in sicer recimo predstavljajte si, da si poškodujete glavo, ne? Danes greste seveda si oslikati v bolnico, kjer imajo magnetno resonanco, torej slikanje z magnetno resonanco. Zdaj alternativno je tudi, kar je že Rok preomenil, tudi s Qutesi se da meriti zelo natančno možganske signale. To je primer recimo magnetno encefalografije s Qutesom. Zdaj problem teh dveh naprav je, da za Qutes, za to, da deluje, rabite seveda zelo nizke temperature, se pravi tekoč helij, kot v primeru magnetne resonance potrebujete spet tekoč helij za to, da hladite tuljave, namreč za take eksperimente potrebujete zelo veliko magnetno polje. Zdaj, alternativa spet se ponuja z atomi in sicer ne bi šel zdaj v detajle, ampak nekako osnova vsega je tako imenovani magneto-optični Faradejev pojav. Če vi s črpalnim žarkom prepravite pravilno atome, zdaj spet to so lahko vroči ali pa tudi hladni atomi in potem vas zanima, kolikšna je velikost tega polja, v tem polju se izkaže, da bojo atomi precesirali in če zdaj z opazovalnim žarkom, ki je linearno polariziran po svete skozi tako bučko, se bo izkazali, da se nekako med precesijo se potem tudi polarizacija nekako temu sledi. In če merite nagib te polarizacije, v bistvu merite precesijo, precesija je pa ravno sorazmerna magnetnemu polju. In občutljivost takega magnetometra je res fantastična, namreč je pod femto tesla. Obstajajo celo že magnetometri, da če merite recimo neko statično polje, ne vem, nekaj sekund ali pa mogoče, da ne pretiravam nekaj minut, se da meriti tudi že v področju ato tesla, se pravi, zdaj govorimo 10^-15 tesla. Zdaj, te naprave imajo res predno, že če pogledate to slikco, ne, vidite, da potrebujete samo neko čelado, ki si jo pač pacient nadene in potem v zadju seveda neke elektronike, ki more čitati te signale, ampak že takoj se vidi, da tle obstajajo velike možnosti za miniaturizacijo. No, zdaj pa še zadnjo nekak del predavanja, in sicer kako lahko skladnimi atomi naredimo kvantni simulator. Zdaj, osnova vsega je, da se da spet z laserskimi žarki narediti stoječe valovanje in se da ustvariti enodimenzionalne, dvodimenzionalne, tridimenzionalne optične mreže. Lahko temu rečemo kar optični kristal. In zdaj v ta optični kristal lahko naložite hladne atome. In kar je zdaj, to, kar vidite tukaj na začetku, ne, je v bistvu nekaj vrste izolator. Ne. Namreč izolator v smislu analogije z trdno snovjo oziroma z realnimi materiali, kjer so pač elektroni pač v kristalu, s tem, da tukaj pa atomi igrajo vlogo elektronov. In dejansko tudi enačbe, ki opisujejo, pač, kaj se potem s temi atomi dogaja, če se recimo igramo, ne vem, z višino barijer v tem mreži, enostavno jih se da te sisteme opisati z enakimi enačbami, kot veljajo v trdni snovi. Zdaj, kaj pa pridobite? Pridobite predvsem tisočkratno povečavo, namreč tukaj so razdalje tipično, ne vem, 500 nanometrov, ne, zdaj v pravih materialih je nekako razdalja, mislim, velikost recimo celice, so angstremi, stvari se zelo počasnijo, to je kar ključno, namreč časovna skala v trdni snovi je recimo za elektrone je femto sekunda, tukaj je časovna skala bolj milisekunda, torej lahko z lahkoto opazujete dinamiko. Zdaj, kar pa plačate, je pa seveda, da je treba iti do zelo nizkih temperatur. Ne, se pravi, kot sem že prej omenil, vse se dogaja pri nanokelvinih. In tukaj na desni zdaj vidite lahko lep primer, kako lahko danes z ustreznimi mikroskopi lahko celo opazujejo posamezne atome v mreži, in lahko tudi pripravijo recimo poljubno neko začetno stanje in potem opazujejo, kako se tak sistem razvija. In to so stvari, ki jih je zelo težko z klasičnim računalnikom računati. Ne? Tako da tle te eksperimenti so res neke vrste simulatori v tem primeru materialov, ki jih poznamo v trdni snovi. Zdaj, čist na koncu, pa še mogoče to, kar je pa v zadnjih 2-3 letih res najbolj atraktivno, ne, na področju hladnih atomov, namreč, da se loviti celo posamezne atome. In kar potrebujete je več optičnih pincet. To, kar vidite, tle so optične pincete.
Začnete kar tist, kar sem v začetku omenil, z magneto-optično pastjo, potem prižgete več teh optičnih pincet in zdaj z neko verjetnostjo se bojo te napolnile z enim atomom. In kaj naredite? Ne? Posnamete eno sliko, vidite, kjer je pasti so polne, potem pa jih tako presortirate te pasti, da izložite nekak samo tiste, ki imajo v sebi atom. In s tem ustvarite lahko 1D, 2D, 3 mrežo polno zasedenih kubitov. Zdaj, tle je še ena slikca. V osnovi optične pincete je tako imenovan akusto-optični modulator, s katerim lahko ustvarite te mikropasti, jih potem projecirate noter v vakumsko celico, kjer je, kot sem prej rekel, magneto-optična past in kjer so ohlajeni atomi, recimo na mikrokelvin. Zelo pomembno, če hočete to seveda narediti, potrebujete kamero, v tem primeru ta CCD meri pozicijo teh mikropasti, medtem ko z drugo kamero pa gledate, a so atomi polni ali ne. Se pravi, ali so pasti polne ali ne. In tukaj še, mogoče pokažem najprej spodno sliko. Ravno v zadnjih letih znajo zdaj ljudje zložiti, se pravi, atome ne samo v 1D verige, ampak tudi v 2D in 3D mreže. Zdaj, čist zadnja stvar, ne, zdaj, če hočete, seveda, če so to kubiti, morajo med sabo biti seveda sklopljeni. In trenutno tehnologija, ki se najbolj uporablja, so tako imenovane Rydbergova stanja. Vse, kar morate narediti, morate elektron v atomu ionizirati v zelo visoko ležečo orbitalo in to se izkaže, da ima potem tak atom zelo veliki dipolni moment in lahko interagira tudi s potem sosednjimi atomi v sosednjih pasteh. In to je nekako že osnova, recimo to je že v smeri kvantnega računalnika. Zdaj, čist za konec, samo to, da trenutno v zadnjih letih je potekala bitka, kdo bo imel prve hladne atome, bo za Einsteinove kondenzate v vesolju. Obstaja nekaj razlogov, zakaj je to zanimivo, namreč tam je mikrogravitacija, bo za Einsteinov kondenzat ima daljši življenjski čas, kar je tudi pomembno, recimo tudi v kontekstu kvantnih računalnikov. In zelo zanimivi so eksperimenti z interferometrijo, tudi predlogi so, kako bi lahko tako na ta način detektirali gravitacijske valove. In leta 2018 na mednarodni vesoljski postaji so pač opazili prvi oziroma naredili eksperiment in videli prvo bo za Einsteinov kondenzacijo. Še ena motivacija tukaj spodaj na levi. Na ta način recimo lahko testirate tako imenovani Einsteinov ekvivalenčni princip. Gre za to, ali dve različni masi dejansko parata enako hitro v gravitacijskem polju. Zdaj, kar je pa tukaj zanimivo, no, da so ravno naso prehiteli v tem primeru drugi raziskovalci, ki so naredili čist identičen eksperiment, vendar so zato uporabili raziskovalno raketo. In če se izkažete, če jo izstrelite recimo nad 100 km, oziroma oni so izstrelili do višine 243 km, je potem približno 6 minut časa, da prosto pada v oziroma tam sploh ni atmosfere, ne, sploh, dejansko so pogoji identični, kot da bi bili v vesolju. Obstaja pa še ena alternativa, gre za tako imenovane drop towerje, lahko postavite pač svojo aparaturo tukaj na vrhu drop towerja, ta je v bremnu 100 metrov visok in enostavno vaš eksperiment prostite, da prosto pada in imate v tem času seveda čas za eksperimente, recimo kot je gravimeter. Moje, če zdaj samo še povzamem, to, kar pač mi delamo, uporabljamo v hladne atome kot platformo za kvantne tehnologije, ne, in upam, da sem vam vsaj približno pokazal, no, da se da z njimi narediti tako kvantne senzore, ne, kot je bil primer gravimetra, da se jih uporabiti na področju kvantne komunikacije, primer je bil kvantni spomin. Zdaj, žal je zmanjkalo časa, da bi zdaj kaj več govoril o kvantnih simulatorjih in ne na zadnje, mislim, da so hladni atomi kar na dobri poti tudi v smeri kvantnega računalnika. Hvala. Ja, hvala, Peter, za ta lep pregled različnih tehnologij, ki jih hladni atomi omogočajo. Zdaj imamo pa ponovno čas za vprašanja. Zdaj, vmes ni bilo nobenega, ne, če se bo kdo upogumil, je zdaj pravi trenutek. Lahko tudi, če bi kdo želel ustno postaviti kakšno vprašanje, tudi naj pove v četu, pa bomo kakšen mikrofon tudi odklopali. Mogoče začetek bi pa jaz eno vprašanje postavil, bom izkoristil to priložnost. Govora je bila o gravimetrih, torej napravah, ki merijo gravitacijo. Tako, kar razumem, se to gravimetrija, torej merjenje tega, pa kakšna je porazdelitev gravitacijskega polja po zemljski površini, recimo uporablja za to, da se rudnine išče. Pa me zanima, recimo, če bi izboljšali občutljivost, kaj bi to v praksi pomenilo? Ja, zdaj, za te namene, ne, je v bistvu dobro imeti bodi si dober gravimeter, ne, ki bo videl razne anomalije pač na površini,
Po drugi strani je pa dobro imeti tudi dober magnetometer. Ne? Namreč, ko menjaš rodine, ne? Lahko so tudi magnetne, feromagnetne in potem se da tudi na ta način to opazovati. Tako da obe stvari se močno pač razvijajo v zadnjih letih. Ampak zdaj si me spomnil čist na nekaj drugega. Ne? Namreč, ta gravimeter ne? Je toliko občutljiv, ne? Omenil sem koliko 10 na minus 9 G-ja, da bi ga lahko uporabili v bistvu za to, da zaznamo potres. In sicer tipično, ne? Recimo, predstavljajte si, da ima jedrsko magnetno centralo, ne? In zdaj se zgodi potres 100 km v stran. Kar, govorimo zdaj o resnem potresu, kjer se neki prelomnici velike gmote pač premaknejo in izkaže se, če lahko poračunate, ne, da bo ta gravimeter to zaznal. In kar je pomenilo, ta gravimeter bo to zaznal takoj. In, namreč, potresni valovi pa potujejo nekaj s hitrostjo, ne vem, nekaj kilometrov na sekundo, torej imate v grobem, ne vem, pol minute, mogoče celo v nekih primerih minuto časa, da recimo ugasnete atomsko centralo. Tako da res treba je vse to bo potem razvidno, da bo tudi Rok vam še malo več povedal o tem flagshipu, ne, da je enostavno te tehnologije, res, to so najočutljivejši senzori, recimo na področju senzorike, najočutljivejši detektori, ki bo zagotovo nekako uporabljali v prihodnosti. No, to je bila že taka lep primer nečesa, kar bi bilo izjemno koristno, recimo. Ne. Prav, zdaj bi pa jaz še v par minutah prevzel ekran. Takole, ja. Malo povedal še o tem krovnem projektu Quantum Flagship, v okviru katerega je prišlo tudi do tega cikla predavanj po celi Evropi. No, sicer gre tu za tak velik program financiranja Evropske unije začetkom jeseni 2018, ki se bo tudi še nadaljeval kar nekaj let. Govora je bilo o 3 milijardah evrov celotnega financiranja, s tem, da nekaj je neposredno iz proračuna Evropske unije, nekaj bodo države članice prispevale. Da je seveda v tem, kakšen točno bo proračun, se razprave še potekajo. Ravno zdaj mislim, da se evropski budžet sprejema, pa verjetno se bo zaradi trenutnih razmer verjetno denar za znanost malo sklestil. No, kakorkoli, tema tega celotnega prizadevanja je pa natanko to, kar sem že uvodom omenil, torej kako bi nadzorovali posamezne kvantne sisteme brez izgube koherence. Ne, torej, kako izrabiti tisto najbolj posebno, kar nam kvantna mehanika omogoča. Ne, ker zdaj kvantna mehanika v bistvu ni nekaj novega. Ne. Tu imamo za sabo v bistvu 120 let razvoja teorije, pa eksperimentalnih orodij, teoretičnih orodij. Tudi v bistvu kvantno mehaniko danes že zelo dober razumemo, sicer še vedno se nam zdi malo čudno, ampak kar se teorije pa znanosti tiče, ogromno vemo. Ne. Tako da, tle gre bolj za to, kako bi zdaj vso to znanje izkoristili, ampak prav zdaj na nivoju posameznih, recimo atomov ali pa posameznih nekih koherentnih kvantnih sistemov. Ne, to je tisto, kar je novega. No pa morda relevantno je tudi to, da omenem, da tukaj niti ne gre več za to, da bi šlo za financiranje osnovnih raziskav, čeprav tudi to se še vedno, ti pojavi se tudi na fundamentalni ravni, še vedno raziskujejo, ampak gre v bistvu že prav za prenašanje tega znanja v neke konkretne izdelke ali pa vsaj prototipe. Ne? Skratka, tle ne gramo vloge več samo fiziki, ki delamo na področju osnovnih raziskav, ampak gre tudi za inženirje na drugih področjih, računalništvo, elektroniko, izdelavo čim boljšega vakuma, znanost o površinah, nanofiziko in tako naprej. Vse to se tukaj prepleta. Ne? Če vas zanima kaj več o tem, je tole stran Evropske unije oziroma Evropske komisije na temo kvantnih tehnologij. Zdaj, kar se pa tiče tega v Sloveniji, opa. Pa mogoče bi morda na tole prosovnico naprej skočil. Namen tega predavanja je bilo delno tudi to, da recimo predvsem mladim predstavimo, zakaj gre tukaj,
In da povemo, da so tukaj številne priložnosti, ki se zdaj odpirajo. In to ne samo za fizike, ampak za številne druge programe. Skratka, veliko je že govora o tem, o nekakšni kvantni pismenosti. Torej, recimo, da nekdo, ki bo šel študirati morda strojništvo ali pa elektrotehniko, elektroniko, bo morda čez kakšnih 5 ali pa 10 let imel opravka z kvantnimi napravami. To ne pomeni, da mora zdaj obvladati vso kvantno mehaniko pa reševati razne Schrödingerove enačbe, ampak da mora malo se zavedati o teh osnovnih pojavih, kot so superpozicija stan pa kvantna prepletenost, ker morda naprave, ki jih bo izdeloval ali pa uporabljal, bojo te stvari nekako bojo temeljile na teh konceptih. No in s tem namenom se tudi zdaj zelo intenzivno razvija kader, nastajajo namenski raziskovalni in razvojni centri v tujini in tudi v Sloveniji, so tudi že prve namenske poletne šole, razne znanstvene delavnice, pa tudi konference prav o kvantnih tehnologijah, pojavljajo se že prvi namenski študijski programi, sicer tipično gre tu za drugo in tretjo bolonsko stopno, nekako iz prvi do diplomski študij, tam teh vsebin še ni toliko, oziroma ne prije še do te specializacije. No pa vsekakor se odpirajo tudi številna nova delovna mesta in ne samo raziskovalna, ne, to bi rad poudaril, ampak tudi inženirska na, v širokem spektru v področji. Zdaj pa še čisto za konec, kaj delamo na tem področju v Sloveniji. Tu je veliko aktivnosti, predvsem na inštitutu Jožef Stefan, pa tudi na nekaterih fakultetah Univerze v Ljubljani. Recimo na našem odseku, na odseku za teoretično fiziko, se ukvarjamo z osnovno teorijo kvantno-mehanskih sistemov in upravljamo računalniške simulacije takšnih naprav, doskrat kot podporo raznim eksperimentalnim prizadevanjem na tem področju. Na odseku F5 za eksperimentalno fiziko trdnih snovi se ukvarjajo recimo z tako imenovanimi kvantnimi spinskimi tekočinami, ki so pač neke snovi, ki bi bile tudi potencialno uporabne za recimo kvantno računanje in sladnimi atomi, kot je Peter bolj podrobno povedal. Potem je tu odsek F7 za fiziko kompleksnih sistemov, kjer se ukvarjajo z raznimi kvantnimi materiali in z kvantno dinamiko. Pa recimo na fakulteti za matematiko, fiziko je zelo močna skupina, ki se ukvarja z neravnovesnimi kvantnimi sistemi. Torej, kaj se zgodi, če imate nek kvanten sistem, ki je časovno odvisen ali pa ga močno vzbudite od zunaj, kako se potem vrača v osnovno stanje ali pa če celo ves čas daleč proč od osnovnega stanja. In to je zlasti pomembno za tehnološke naprave, ki tipično niso v nekem osnovnem stanju, ampak jih nekako spravimo v zelo neobičajne režime delovanja. No, potem bi pa omenil še, da obstaja skupnost slovenskih raziskovalcev na tem področju, ki se občasno srečujemo, zdaj verjetno bo to v prihodnje bolj v online načinu. No, potem pa bi še rad dal najina naslova, tako da, če imate kakršnakoli vprašanja, ali glede tematike današnjega predavanja, ali recimo kakšni dijaki, če imate kakšno vprašanje glede morda prihodne usmeritve ali pa imate kakšne dvome ali pa vas zanima, kako dejansko izgledajo kakšni študiji, se lahko tudi na naj obrnete, pa bova ali skušala odgovoriti ali pa bova preposlala vprašanje na kakšnim drugim, ki morda bojo bolje znali svetovati. Tako da to je to, s Petrom se bova poslovila, ne, razen če ima morda kdo še kakšno zadnje vprašanje, je zdaj še trenutek. Mogoče jaz predlagam, da se ta formalni del lahko zaključi, so pa lahko midva z Rokom še na voljo na Zoomu za morebitno vprašanje, če bi jih radi pač tako uživo zastavili. Ja, tako, ja, jaz bom zdaj snemanje ustavil. Pa morda se bo kdo bolj opogumil, pa lahko zdaj tudi morda mikrofone dovoljiva, da se vklopijo. Peter, a znaš ti to poiskati? Jaz bom pa snemanje ustavil.